Kako opleta zadnji del, medtem ko je že 4.38, 2 je čas. Citroenčka. Avstrijska kozakna številka 10, ki sta trenutno na 15. mestu, Wolfgang Rehberg, pred tole hitrostno preizkušnjo, oziroma še nekaj manj. Tako da tudi tam je še vse malo 6 sekund celo samo. Ja. Zdaj je. Pogledamo okrog po publiki in nekdo mi maha.